Ta trend zaznavajo širše po Evropi, ne le pri nas, pravi predsednik turističnega društva Boštanj. Letos je četrto ocenjevanje sicer, ampak prej so bila ocenjevanja, kjer je bilo mogoče okoli 20 vzorcev. No, letos je na to naše ocenjevanje prišlo 66 vzorcev, od tega 58 vzorcev jabolčnikov in 8 vzorcev sokov, pa tudi eno sadno vino smo imeli. Spomladansko ocenjevanje je primernejše od nekdanjih januarskih, saj se pijača še ni očistila in dozorela. Torej, komisija je od teh 66 vzorcev izločila 6 vzorcev zaradi nekih napak in bolezni, ampak to je v rangu 9%, kar se mi zdi, da je zelo, zelo dober rezultat. Nasplošno pa je komisija ocenila, da so bili vzorci lepi, sadni, prijetni, z lepo kislino in vrhunski. Da bi bilo ocenjevanje čim bolj strokovno, je bil v komisiji tudi ocenjevalec Koroške, vodilne regije v pridelavi jabolčnikov. Sodeč po priznanjih se je tudi v Posavju ohranilo znanje v pripravi te pijače. Mislim, da je 20 zlatih medalj, 25 srebrnih, 6 bronastih in to kar nekaj pove o kvaliteti. Po drugi strani pa marsikaj pove tudi o tem, da ljudje niso pozabili na jabolčnik kot neke tradicionalne pijače, ki se je pač nekak sramežljivo na kmetih kljub vsemu obstala. Šola Grm Novo mesto pa se je predstavila s projektom Sadni prigrizek, v katerem sta še kartuzija pletarje in turizem prevozi prah. Na projektu Sadni prigrizek s sporočilom slovenske dediščine razvijamo ta prigrizek. To je v bistvu samo iz sadja travniških sadovnjakov. In je brez kakršnih koli dodatkov, brez žvepla, brez citronske kisline. V bistvu pa sadje očistimo, zmeljamo v sadno kašo in potem posušimo. Izdelek bo na trgu v okviru enega leta. Sočasno razvijajo veliko dobaviteljev sadja. Ja, mi imamo v bistvu v načrtu tudi en garantni sistem ustanoviti. Tudi to je v projektu, kjer bomo povezali recimo kmete, ki imajo travniške sadovnjake. In potem bi recimo to sadje odkupovali in pridelovali ta prigrizek, tako da se ne bi pozabljali, da bi se travniški sadovnjaki obnavljali. Za travniške sadovnjake z vzgojo primernih sadnih vrst ob kartuziji pletarje že dolgo skrbi tudi Kozjanski park, v katerem se letos pripravljajo na 20-letnico prireditve praznik kozjanskega jabolka. To bo priložnost za predstavitev sadnega prigrizka širši javnosti, saj prireditev obišče več tisoč ljudi.